Entonces tú... Če spremljaš komu trminuto, si najbrž že opazil, da sem šel na eno tako zanimivo službeno pot v Los Angeles. Porsche nam je tukaj predstavil en tak čist obrisan avto, 911 Dakar. Se veš, tist, ki je dvignan na krampercah in tako naprej. Ampak to tudi približno ni edini razlog, zakaj sem prišel v Kalifornijo. Poleg, moj kolega novinar zaključ s svojo predstavitvijo tiste rumene pike. Porsche 911 Carrera-T. Ti jo pokažem pa še jaz. Ti paš kaj še fajn, skozi se hudi avti tukaj mi jim vozijo, veš? Pa na motoriste moraš paziti, ko so precej predrzni, da ti kdo ne prije pod kolesa. Evo, stopu bliži. Poglej, kar gledaš, je Porsche 911 Carrera T. To je ena čist nova 911, ki je malo posebna, malo lažja, malo lahkotnejša. Na to te opomneš za eno tako fino nalepko, za katero se mi zdi fajn, da ni prevelika. Zdaj pa, tale T. Valjda ni prvič, ko ga je Porsche uporabil, mingrede T pomeni Touring. 1968 so naredili ta prvo avto s črko T zadi. Potem pa trajali koliko skoraj 50 let, preden so to ponovili, 2017 je prišla naslednja. No, tole je pa najnovejša. Opravka imamo s 385 konji, končna hitrost 291 km na uro. Na lestvici Carrera se umešča med osnovno, torej med običajno Carrera, pa med Carrera S. Veš, na nek način je Porsche s tem avtomobilom želel upozoriti na to, da še znajo narediti preprost pa razmeroma lahek avto na poseben način. Predvsem pa, a ti veš, da je ročen menjalnik v tem avtomobilu serijski? Pa ne samo to, tudi Sport Krono paket je serijski, pa športno podvozje, to so stvari... To so stvari, ki jih moraš pri kakšnih drugih 911-kah recimo pri S-u dokupiti. Pa ne samo serijsko športno podvozje, v tem avtu imaš opravka tudi z delno zaporo diferencijala, če se recimo pri običajni Carreri ne dobiš. Dobar, pa je pa še par drugih vizualnih dodatkov, ki niso niti toliko pazni, recimo sivi špegli, pa črni rori zadi, pa še par malenkosti. Nič tazga, ki bi bilo izjemno pomembno, bolj so druge stvari pomembne. A veš, pri Porsche upravijo, da so pri tem avtu še posebej pazili na to, da je masa ostala nizka. To pomeni, da so šipe tanjše. Zadnjih sedežev je teh sploh ni, razen če jih pač na vsak način hočeš imeti, pa jih pa lahko niti ne doplačaš. Ti jih dajo noter zraven, zaston. Plus, ker je ročen menjalnik serijski, že to pomeni delno znižanje mase. A ja pa ne sem to, tudi akumulator še taj lažji. Opa, GT4, ajde ožeži. No in te dodatki, pravzaprav od zemi, so 911T naredili lažjo za dobrih 35 kg. Pojmo na cesto, zato smo pravzaprav sem prišli. Mi grede smo na malo več kaj jurja višine. Ceste so precej bumpy, ampak se mi zdi, da oprijem je kljub temu dober. Ker ni zasluga samo podlage, ampak seveda tudi podvozja. Zdaj ta avto, nekaj kilometrov sem že prevozil. Ta prva stvar, ki ti lahko rečem, je to, da se pele dobro, ampak se veš, tudi običajna Carrera se pele, mislim, ne sem dobro, pele se odlično. Moram pa priznati, da slišim, da je kabina slabš zvočno zatesnena. Da je malo ta surov feeling, ki ga je konc koncev Porsche s tem avtomobilom želo dosežiti. To se pravi, tanjše šipe, manj zvočne izolacije, a veš, malo več tega prvinskega feelinga dobiš, ker se spodob za naslednjo stopnico od navadne Carrere. Mim grede, sedeži, v katerih sedim, so školjkasti in niso serijski, jih moraš doplačati. Doplačati, če želiš, moraš tudi štirikolesno krmiljenje, ki ti pomaga pri okretnosti. Drugač pa ročen menjalnik, kot sem rekel, je serijski. Doplačaš lahko PDK, če si tega želiš. Jaz mislim, da je to eden najboljših izdelkov na trgu sploh. Hodi so razmeroma kratki, zelo, zelo natančni. Precej čvrsto je nastavljen, prestav je 7, ker je malo nenavaden, ampak to se prevadeš 1, 2, 3. Zvočna kulisa. Stari. Veš, je hecen Porsche s temi Carrerami in izvedenkami, tega je že toliko. Ampak tale, te, se mi zdi pa pismo. Če bi jaz imel dinarčke, da bi si lahko omislil 911 Carrero, ne vem, če ne bi razmislil ravno tem avtomobilu. Zdaj pa, ki imam cesto prazno, predstavil sem v program Sport Plus.
Zdaj sem rekel, ne, 4,5 do 100, če imaš ročen menjalnik, s PDK gre, nam rekel, bistveno hitrejši, ampak je ne pol sekunde zagotov. Veš, je drugačen feeling, če ti avto 100% zaupaš temu, kar ti ponuja, ne samo prijemu. Če se dobro počutiš zaradi položaja za volanom, zaradi menjalnika, zaradi odzivnosti motorja, što so vse tisti elementi, ki ti pol dajo proste roke pri tem, mislim, da ti omogočijo, da ti avto zaužiješ na polno, pa cesto konc koncev tudi. In zdaj, če ti moram dati eno končno mnenje o tem vtisu ceste, malej, pele se odlično, zares se mi zdi precej lahkotna in to je točno tisto, kar jaz iščem pri športnem avtomobilu. A veš, tudi zato imam najrajši karere z zadnjim, ne štirikolesnim pogonom. Spoštujem vse, kar štirikolesni pogon avtomobilu omogoč, več trakcije, hitrejše pospešovanje iz ovinkov in vse tiste stvari, ki so konc koncev tudi pomembne za koga. Zame recimo ne toliko, tudi zato mogoče se ne palim toliko na turbo, ta, mislim, pospeš, to ravnin sploh ni, hočeš biti tam, narediš tako, pa si že tam. Ti avtomobili rabijo pa malo več časa, mogoče malo bolj fino roko, pa se mi zdi, da so to tisti avtomobili, v katerih uživam deleč najbolj. To si mislim o tem avtomobilu. Vse to je konc koncev en tak zelo velik kompliment za eno od izveden, ki jih je res velik. Ne vem, če bi lahko vsaki dal takšnega.